večer in lepo pozdravljeni na današnji prireditvi. Prosim vas, da se udobno namestite, ugasnete vaše mobilne telefone, vzamete mlajše otroke v naročje ter uživate v predstavi. A preden si bomo ogledali glasbeno pravljico, ki so jo pripravili učenci iz šole in vrtca, pa bi na oder radi povabili še gospo ravnateljico Darjo Pikon, podžupana občine Kranjska Gora gospoda Bogdana Janšo ter predsednika krajevne skupnosti Doje Mojstrana, gospoda Jožeta Dovžana, da nam povejo nekaj besed. Spoštovane krajanke, spoštovani krajani, starši, učenke in učenci, sodelavke in sodelavci, nekdanji delavke in delavci naše šole in vrtca, otroci, lepo pozdravljeni na prireditvi ob dnevu šole in krajevnem prazniku 16. decembru. Posebej pozdravljam podžupana občine Kranjska Gora, gospoda Bogdana Janšo. Predsednika krajevne skupnosti Doje Mojstrana, gospoda Jožeta Dovžana. Svetnike in svetnice občine Kranjska Gora. Članice in člane Zveze Združenj borcev za vrednote NOB Doje Mojstrana in njihovo predsednico gospod Sonjo Mirnič. Zelo toplo iz srca pa moj pozdravlja našim prijateljem iz Republike Srbije. Dobrodošli. V slovarju slovenskega knjižnega jezika piše, da so sanje podobe, predstave, ki se pojavljajo v spanju. So pa lahko tudi sopomenka za naše predstave in želje v prihodnosti. Mesec december je vsako leto tisti mesec v letu, ko vsak od nas nekaj sanja. Petletniki bi radi novega medvedka, sedmošolci novo računalniško igrico, dijaki več večernih shodov, mi starši pa, se veste, višje plače. Vsako leto, vsak dan, vsako minuto nekdo dosanja svoje sanje. Dan v letu 1969 je bil za več kot 29 000 slovenskih otrok prvi dan, ko so sanjali. Le o čem je takrat sanjala pravljičarka Anja Štefan ali pa alpinist Tomaž Humar, pevka Nuša Derenda? Prav vsi so namreč na svet prijovali leta 1969. Če so njihove otroške sanje postale resnične, ne vemo. A glede na to, da se je Humar povzpel na najvišje gore na svetu, Nuša Derenda polni slovenske koncertne dvorane, slikanice Anje Štefan pa so med najbolj priljubljenimi pri otrocih, bi lahko rekli, da so svoje sanje uresničili. Tudi izven naših meja se je pred 50 leti uresničilo veliko sanj. Na Oskarjih je takrat sledil glasbeni film Oliver. Na vrhu glasbenih lestvic pa sta kraljevali skladbi Get Back skupine The Beatles in Sugar Sugar animirane skupine The Airches. Sanje, zmagati na Euroviziji, pa so se takrat uresničile kar 4 državam. Sanje o dosegu vesolja pa je Armstrong dosegel prav leta 1969 in znamenitim stavkom, to je majhen korak za človeka, a velik za človeštvo, dal upanje vsem s podobnimi cilji, da so sanje da doseči. A v letu 1969 je bil na en dan še posebej pomemben. 1. september, dan, ko so se uresničile sanje v naši dolini. Takrat so prvi mački iz Mojstrane in njene okolice postali vrtičkarji. Na začetku so njihova druženja potekala še v šoli, kasneje pa so dobili svojo stavbo, kjer je vrtec še danes. A ker smo sanjali veliko, je bilo otrok vedno več. Vrtca, prostora v vrtcu pa vedno manj. Tako so otroci, starši, vzgojitelji in vsi drugi začeli sanjati o novem vrtcu. In sanje zdaj niso več sanje. Saj se v naslednjem letu začnemo graditi nov, večji vrtec. Saj veste, kako pravijo, če sanje
lahko sanjaš, jih lahko tudi uresničiš. In naj vam na koncu zaželim še zdravo, uspešno, ponavadi ljubezni polno, malce sanjavo, leto ki prihaja in pa seveda veliko, veliko zdravja. Srečno! Spoštovane, spoštovane krajanke, krajani, lep dober večer. Lepo pozdravljeni na 50-letnici našega vrtca v imenu občine Kranjska Gora in pa seveda tudi v mojem osebnem imenu. Tako je, 50 let je minilo, tisti, ki smo jih že doživeli oziroma preživeli Abrahama, smo veseli, da se nam vedno kdo pridruži, da ne jamramo sami. Tako da malo šalo na stran, malo zares, res je teh 50 let hitro minilo. Sam sem še uspel ujeti začetke tega vrtca in pač prva učilnica na levo stran, ko sem vstopil v šolo, je bila namenjena vrtcu, tam sem ga tudi sam obiskoval. In v bistvu to je tisti prvi korak, prvi stik s tem, ko greš za nekaj časa od doma, ko v bistvu zamenjaš del dopodneva, del dneva, zato da greš pač neko družbo, neko drugam, ker ni vse po tvoje in ker pač velja nek red, pa hkrati tudi veselje in pa sreča. Zdaj, po tej učilnici, po tem vrtcu v osnovni šoli, je seveda se vrtec preselil na novo lokacijo. Leta so tekla in danes imamo 50 let. 50 let tega veselja, druženja in pa sreče in hkrati tudi ljubezni, enega velikega razdajanja vzgojiteljic in vzgojiteljev, ki so pač generacijam in generacijam, bom rekel, na en način predstavljali ta prvi stik, postavili prvi temelj, kako to zgleda, če greš za nekaj časa od doma, kaj pomeni pač se postaviti v vrsto za malcev, kaj pomeni tudi kakšno stvar pojesti, ker mogoče doma nisi in tako naprej. Tako da čas je prišel in čas je dozorel in res potrebujemo novo stavbo, nov vrtec, za kar smo, bom rekel, v občinskem svetu z županom Ured in občinskimi svetniki za letošnji oziroma za naslednjo leto zagotovili dober 1 milijon evrov. Kot je že Darja rekla, včasih je treba sanjati, tudi mi smo sanjali, da se bomo skozi te administrativne zadeve prebili. Jaz upam, da zdaj teh administracij konc in da v bistvu drugo leto res do maja pripravimo vse in potem štartamo z prvo fazo oziroma z obnovo vrtca, tako kot je pač predviden, se pravi, da se ga res poruši in se ga prezida in naredi tisto, kar pač moderen vrtec potrebuje. Hkrati, ker smo na Gorenjskem doma, smo si tudi zaželeli, da ga bomo energetsko, bom rekel, učinkovito zgradili, da bo tudi malo pršparov, po domač povedam. Zdaj za ta pršparanje, tako se veste, treba je tudi zmeri malo zraven, da bo tudi malo pršparaš, kot je taka naša država, te zakone, ampak sem potrudil, da bo tudi, bom rekel, varčan in pa zgled za vse vrtce na Gorenjskem. Jaz bi se v bistvu vsem generacijam in vzgojiteljic in vzgojiteljev, ravnateljem in ravnateljici res zahvalil za vseh teh 50 let, kot sem že rekel, predanega dela, vzgoje, druženja, veselja. Zato bi prosil pa povabil Darja, da se mi še malo pridružiš na odru za en kratek aplavz za vse generacije, da ste prosim. Ena skromna verigo, en lep šopek, pa ena taka, rekel, prijetna paketa v spomin na teh 50 let. Darja, čestitke, se pravi, lahko še enkrat se zahvalim vsem generacijam in pa tebi, kot zdaj vodiš ta generacija vzgojiteljic in vzgojiteljev in pa seveda prenesem to srečo, kot sem jo jaz kot otrok prvi dan v vrtcu doživel in preživel, tako da je bil to nek temelj, zato da se pa kasneje nismo malo kapal zdaj v prvem razredu, kapal v pol, tako da iskrene čestitke. Za vso potrpežljivost, za vse tisto, kar sem jaz naredila, pa kar sem vam po domače povedano težila. Hvala lepa, prišli smo do cilja, jaz upam, da drugo leto res začnemo z gradnjo. Hvala lepa. Hvala tudi, da je preden zapustim. Preden zapustim oder, pa glede na tudi december, jaz vsem krajankem in krajanjem iskreno čestitam ob krajevnem prazniku 16. decembru. Glede na to, da je tudi adventni čas, vsem skupaj želim en vesel, miren Božič in pa vse dobro v prihajajočem letu. Srečno! Spoštovane občanke in občani, naši gostje, dober večer. Med nami bi posebno pozdravil naše prijatelje iz Srbije,
in seveda vse ostale goste od naših družbeno-političnih organizacij, svetnike in seveda podžupana naše občine. Ob tej priložnosti čestitam našemu vrtcu za 50-letnico in seveda veselo novico, da je za tako visok jubilej dobilo darilo za izgradnjo novega vrtca v prihajajočem letu. Skrb naše občine za razvoj naših otrok v krajevni skupnosti Dolje Mojstrana je s tem zagotovljen. Seveda ob našem prazniku krajevne skupnosti ne smemo pozabiti, da je to praznik na spomin na naše občane, ki so se v začetku druge svetovne vojne odločili za upor proti okupatorju. Zato polagam na srce vsem nam, da so se že takrat začeli rojevati zametki naše svobodne Slovenije. Zato imajmo malo več spoštovanja do naše zgodovine, običajev in tradicije, ki so doma v naši krajevni skupnosti. Seveda, da ne bi preveč politiziral, se kljub temu želimo v naši krajevni skupnosti boljši turistični in gospodarski razvoj, ki nam bi omogočil boljšo prihodnost naši mladini. Mislim, da sem z nekaj stavki povedal bistvo našega praznika, zato dajmo priložnost našim najmlajšim, da pokažejo, kaj znajo in zmorejo. Ob veselem decembru vsem vam želim lepe božične praznike in srečno novo leto. Hvala. A je kdo od vas že kdaj razmišljal, kako bi lahko uresničil svoje sanje? Jaz veliko razmišljam o tem, ampak ugotavljam, da ne bo šlo. Zakaj ne? Prevelike so. Moje tudi. Ni variante, da postanejo resnične. Za moje pa najprej morala zadeti na loteriji. Meni pa doma pravijo, da naj kar črtam svoje sanje iz glave, da mi tak ne bo uspelo to, kar sama želim. Ne bi tako črnogledi. Vse se da, če le verjamemo v to. Vam povem zgodbo, pa vam bo jasno. V vasi pod Triglavom, nedaleč od tu, je živela deklica po imenu Mitka. Čisto sama je živela v beli hiški z rdečo streho. Oh, ta moja hišica, res je čudovita. A kaj, ko v njej stanujem sama? Res bi bilo lepo, če bi imela kaj družbe. Nisem preveč, a viško se zdi.
je prav všeč. Ampak vidim, da hišici manjka nekaj zelo pomembnega. To ti lahko jaz takoj priskrbim. Na, sedaj je popolno. Pa je res hišica sedaj še lepša. Bi te pa nekaj povprašal. Bi bila tako prijazna in bi za današnjo noč dovolil, da prespim pri tebi. Zaželel sem si družbe, preden se podam naprej. Seveda, tudi jaz bom nosila tvoje družbe. Kam pa si namenjen? Sledim svojim sanjam. Želim postati najboljši. V zidanju hišic, ki sedaj bi bilo odlično. Sigurno ti bo uspelo. Noči se že, pa nimam nikjer prostora za prespati. Bi mi dovolila, da eno noč ostanem v tej tvoji lepi hišici. Tega se podam naprej, pa še tvoja družba bi mi bila prav všeč. Seveda, tudi jaz bom nosila tvoje družbe. Kam pa si namenjena? Sledim svojim sanjam. Želim osrečiti čim več ljudi na tem svetu. Tvoja pesem mi je prav polepšala dan, zato ne dvomim, da ti ne bi uspelo. Le naprej.
Prosila bi te za dovoljenje, da jo zapišem v svojo knjigo. Seveda lahko. Kakšna knjiga pa je to? To je knjiga modrosti. Sanjam, da bo vam je zapisala čim več modrosti tega sveta. Na dobri poti si, da ti uspe. Saj si slišala, če sanje lahko sanjaš, jih lahko tudi uresničiš. Lahko noč. Želela sem si, da v moji hišici ne bi bila sama in včeraj zvečer s tem bi družbo delali vi. Verjamem, da to ni bilo zadnjič. Adijo! Ker vidijo, da so naredili majhne, a prave korake, so se naši junaki poslovili. Torej praviš, da je vredno zarediti svojim sanjam, vsak še tako majhen korak je pomemben. Ja, le verjeti moraš vase, se truditi in želeti, da ti uspe. Ja, ker če sanje lahko sanjaš, jih lahko tudi uresničiš.
šolsko kuhinjo, na zakusko ter slavnostno torto ob 50. obletnici Vrlica, ki so jo pripravili učenci. Obenem pa bi vam vsem zaželel lepe praznike ter čim več izpolnjenih sanj v prihajajočem letu. Hvala in nasvidenje.